in Sina in Svetega Duha. Angel Gospodov je znanje Mariji. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Dober dan želim, lepo pozdravljeni tukaj v osrčju Slovenskih goric, v tem prečudovitem svetu, ki obsega območje, to gričevnato območje od Mure, med Muro in Dravo, od avstrijske pa do hrvaške meje. Tukaj smo doma pridni, gostoljubni in delovni ljudje. Naj vam samo to zgodbo povem, da ni bilo skoraj slovenskega sabla, ki bi si upal nastopati za Novo 24 TV. Je žalostno, ampak vete kaj? Gospod župnik je bil tule. Svete pismo, tudi neverniki se obračajo, tudi ansambli bojo z veseljem čez par let špile za Novo 24. Žalostno tekne, vse že spava, samo mesec vidi. Ja na okno potočne bude kriti in jo sprašuje, zakaj da še ne spi. Zakaj to grenke solze briše si. Šamaj si sukni očkati, pravča pogodni, vrsta mene krigate, mame se očite, a meni očka ne se spi, moje vrsta šišani, vrnevitno karate, šans, roble od oče, Bog ljubco s tobom svim, nam se mi radosti, ščiva srce ostri, na gori bom ostal, pokralce pa spina, na roble kroz ljubico, Bočka srečno odpalo, mnogo mazilo moje. Hočem da veš, da kamorkoli greš, je mene pogledno s teboj. Hočem da veš, kjerkoli že boš, je mene pogledno s teboj. Čast in slavo, govorim za njeno čast in slavo. Slavim Slavim
slovenske Gorice. Sonca Božjega bogate, veste, kakor bajke zlate, kakor pesmi v himno zlite. To so besede Rudolfa Maistra, Slovenca, poeta, Slovenca, generala, poveljnika prve slovenske vojske. Poet, Slovenec, general, poet je napisal odo temu Rudolfu Maistru, in če se ozrete tja, je tu zavrh, kamor je Maister hodil, in od tam je gledal slovenske Gorice in zato je lahko napisal tako srčno besede. Svobodo govora se je treba boriti, ker je ta svoboščina in osnovna človekova pravica danes omejena in ogrožena kot še nikoli prej. Samo slep in gluh moraš biti, da tega ne vidiš. Pa ne samo to. Slišali smo, zakaj se sploh borimo, ko nas pa bo Golobova vlada in nevladne organizacije kar pozobale. Veste, mene ne bo nihče pozobal. Jaz verjamem, da tudi vas ne bo, a vas bo. Poglejte, ko je 91. leta prišlo do vojne, vsi drugi narodi bivše Jugoslavije so zbežali iz svojih domov. Hrvati, Srbi, muslimani. Slovenski narod, ljudje, niso edini v bivši Jugoslaviji zbežali iz svojih domov. Ostali so doma in zato smo lahko ponosni in jaz sem ponosen na ta moj slovenski narod. Je, ne, neki si upriprava. Ampak zaradi
naših gledalcev je na koncu koncev to vse vredno. Ker samo tukaj so ljudje zbrani, ki imajo enako mentaliteto, enake vrednote, ki jih skupaj delimo, da zgradimo boljšo državo. Zelo velika, vplivna, prepoznavna kaplja, zaradi naših skupnih moči, naših in vaših. Kljub temu, da si pač skoraj, da imajo v popolni kontroli medijski prostor, da je večina najbolj vplivnih medijev levih, da imajo oni največji, najbolj slišan glas in to ni dost. In tukaj je treba povedati in se moramo zavedati, kaj tukaj mi delamo in koliko je to delo pomembno, da razbijamo ta monopol, da predstavljamo drugo plat, tudi druge vrednote, druga sporočila in da se borimo za resnico, za to, da ste slišali obe plati, nič ni narobe z levimi, desnimi mediji, razen ko pride do davkoplačevalskih medijev. Problem pa je, če je cel medijski prostor tako enoumen. In se Dale sem od njega, oko se mi sozi, dolino to zeleno, srce mi krepeni, je pasel sem živinco, vesele pesmi pel, i majski tiki noči, tam dekle sem objel. Naša in vaša moč je v našem glasu. In veste, kdaj sem jaz vedel, da Nova 24 TV dobiva na veljavi? Ko mi je sosed iz sosednje vasi rekel, veš, včasih so ta levi za šankom pluvali po desnih, mi smo bili pa tih. Danes imamo pa novo pržgano v lokalu, pa nismo tih in se oni skrivajo. Normalna Slovenija se je zbudila, končno. In vi vsi, ki nas že od samega začetka podpirate, 1000-krat vam hvala, ker brez vašega glasu, brez vašega dela, brez vaše zavzetosti, ko pridete, ko poveste, ko vas ni več strah reči, komu pripadate, kaj verjamete in v koga verujete, to je spremenilo Slovenijo in jo bo v naslednjih 30-100 letih. Hvala. Sai to naj ostane
Čudina diplomat, da vreduje telesna plat. Ob meni sem pisarni že, se mi se kmalo spet drugje. Nekdo da gosta močivan, če pri pisarni ne prespan. Zakaj mi delam referat, le pomočilaj diplomat. In da se ognem spletni sam, in da ne puščam strmi stran. Dobar dan, Slovenija! Hvala. Hvala vam vsem. Hvala tistim, ki boste tole spremljali po televiziji. In še posebna hvala najboljši ekipi na svetu, najboljši ekipi Nove 24 TV in Demokracije, ki so omogočili, da smo naredili nekaj, kar še nikomur ni. Smo svetovni rekorderji, ne samo jaz, ne samo ekipa, vi vsi skupaj. Iz ene majhne televizije, ki je nastala, in tukaj se še enkrat posebej zahvaljujem vsem tistih, ki ste kupili tiste prve delnice, iz upanja ljudi, da se lahko kaj spremeni. Delali smo v nekih pisarnah, smo imeli studije, veste, kakšne probleme smo imeli, je nastala ena velika televizija, ki gre en medijski projekt, ker ne gre samo za televizijo, gre za spletni portal, tiskane medije, knjige in tako naprej. Danes smo en resen igralec in gremo levičarjem neskončno na živce. In bolj, ko nas zmerjajo, bolj, ko nas pluvajo, lepše meni. Oni znajo provocirati, z maskami pridejo, žalijo, primitivni so in tako naprej. Ampak mi imamo srce, mi imamo domovino, mi imamo Slovenijo, ki jo imamo neskončno radi. Meni rabim tvoja, saj še tisoč dni. Meni rabim ljudi, zbrisani oči. Spioci na misli, božan me tvoj glas. Zovi oči, stisni, pravi dan. Da smo vsi, nismo, eni se skrivajo. Najprej ena velika hvala naši publiki. Dajmo, bravo publika! Brez vas nam ne bi uspelo. Tako karkoli zgleda čudno. Zdaj pa ena velika hvala najboljši ekipi na svetu. Zdaj pa tako po zmeri največja hvala pa najboljšim gledalkam in gledalcem na svetu. Hvala!